Jaz ne moram več. Nahajamo se na eni izmed morebitnih lokacij za snemanje. Ogledali smo si že nekaj stvari in mislim, da jih je kar takih veliko, ki bi znali uporabiti tudi v filmu. Določene stvari so prav take, ker sem si jih tudi zamislil v scenariju. Določene stvari bo pa treba še popraviti, pregledati, dodelati in tako naprej, ampak mislim, da ima ta lokacija kar veliko potencijalov, da bomo tukaj snemali.